Pozdravljeni! Slovenska reprezentanca se je znova izkazala. Krog pred koncem kvalifikacije na dobri poti za uvrstitev na evropsko prvenstvo. Poglejmo si istočnice tokratne oddaje. Minimalen poraz Španijo in visoka zmaga proti Švici. Četa Tomislava Horvata se je izvrstno upirala Špancem, ter na to povsem razbila Švicarje. V rubriki Prvaki med prvaki se bomo pogovarjali z Jako Soudatom o evropskem krstu kobariškega oplasta. Konec tedna pa se začenja končnica v državnem prvenstvu. Dobri predstavi v Španiji je bil čas za povratno srečanje kvalifikacij za nastop na Evropskem prvenstvu leta 2022. 18. medsebojno srečanje se je odvilo v Laškem. Španci so pričakovano imeli pobudo, naši pa so se marljivo branili. V uvodnih minutah je Bratiću uspelo zadržati svojo mrežo nedotaknjeno. Jubilejno 60. tekmo v dresu reprezentance pa je praznoval Hozjan, ki je v 18. minuti pobegnil v protinapad in z diagonalnim strelom matiral španskega čuvaja mreže. Slovenija je bila v prednosti do 4. minute nadaljevanja. Bratića je premagal Čino. Gostje so bili precej bolj podjetni, večkrat so sprožili na naša vrata, dvakrat pa jih je ustavil tudi okvir vrat. Gol za zmago pa so dosegli v 38. minuti. Znova se je pod zadetek podpisal Čino. Približujemo se, vendar še vedno nam nekako zmanjka moči za tisti zadnji korak, da bi zdržalo oziroma da bi tiste ključne trenutke, tiste šanse ključne oziroma zadnje podaje dal prave in zmagali tekmo. Imeli so večino časa žogo, no, in po eni strani napad je najboljša obramba. Tako da vseeno, no, mislim, da smo dobro držali obrambo nizko in pač tudi mi smo nekako naše prilike probali izkoristiti in žal na koncu malo zbranosti popustila in smo dobili gol. Mislim, da smo proti eni svetovni vele sili odigrali res eno dobro tekmo. Vseh 40 minut smo bili skoncentrirani, igrali smo dobro v obrambi in mislim, da predvsem tisti drugi polčas se niso ustvarjali nekih zrelih priložnosti. Mi bi mogoče lahko celo povedli, ampak to je Španija, kaznuje vsako napako in moram reči, da tudi malo po sreči so zadeli tisti drugi zadetek in imeli smo malo smole, tam se je žoga odbijala od igralcev in spremenila smer, tako da, ampak nijem ok, moramo se osredotočiti sedaj naprej na ostale dve srečanji, ki sledita in mislim, da je to naš primarni cilj sedaj. Zabeležili smo pomembno zmago, vedeli smo, da je Slovenija zahteven nasprotnik, naredili smo pomemben korak v uvrstitvi na evropsko prvenstvo. Ni nam bilo lahko, Slovenija je povedla v prvem polčasu, ostali smo mirni. V obrambi smo dobro igrali, v drugem polčasu pa smo prišli do zmage. Mantener la intensidad en defensa y luego hemos tenido muchísima más movilidad en ataque en el segundo tiempo. Odlično smo jih držali, bom rekel, od gola. Niso imeli, bom rekel, resnejših priložnosti, pa smo iz ene kontre zabili, bom rekel, iz enega odbitka, potem iz strani dobili na 1-1 in seveda pod, rekel kar pod pritiskom malo v drugem polčasu dobili še tisti gol za 2-1 in na koncu je Španija zaslužena zmaga. Tekme s Slovenijo so vedno zahtevne in težko jih je premagati.
mi gremo sigurno prvo v Švico po tri točke, to nam je sedaj trenutno cilj, to nam je edino v glavi, o Latviji še ne razmišljamo, kajti še daleč do tega srečanja. Mi moramo sedaj se dobro odpočiti, regenerirati, porabili smo dosti moči na današnji tekmi. Sledi hitra tekma že v torek in moramo na pot in moramo vse narediti, da se dobro odpočinemo, regeneriramo in pa da to srečanje mirno pripeljemo do treh točk, kar je zelo pomembno. Moramo se zavedati, da Švica sigurno bo igrala drugače, kot je igrala prvo srečanje tukaj v Laškem. Mi se zavedamo, da smo favoriti v tem srečanju in da moramo biti skoncentrirani, moramo biti pri stvari. In jaz bi sedaj takoj podpisal ene razlike, da se pravi, da osvojimo tri točke, kar je sigurno prvi in osnovni cilj. V Švici bo drugače? Ja, mislim, da bomo mi v vlogi Španije, pač igra, probali bomo igrati, napadati in seveda pač zmagati. Sledilo je gostovanje v Švici. V deželi čokolade so naši dali lekcijo Švicarjem in zmagali kar z 11-1. Mislim, da smo z današnjo zmago potrdili, da smo kvalitetnejša ekipa. V tekmo smo stopili resno, kar je bil tudi dogovor pred srečanjem. Nismo podcenjevali ekipo Švice. Mislim, da smo lahko zadovoljni. Igrali so vsi, dobili so priložnost vsi, kar je zelo spodbudno za naprej. In upisali smo pomembne tri točke, kar je iz tega srečanja sigurno najbolj pomembno. In zelo, zelo veseli dejstvo, da so vsi odigrali resno od prve do zadnje sekunde in da smo upisali te zelo pomembne tri točke. Se danes čaka sigurno odločilno srečanje proti Latviji. Vemo, da smo se v gosteh namučili z njimi, tako da jih bomo dobro preučili, dobro se bomo pripravili na njih. Sigurno smo kvalitetnejši, to bo treba potrditi tudi na igrišču in jaz verjamem v fante, jaz verjamem v ekipo, dovolj smo izkušeni in pametni, da bomo s tremi točkami se kvalificirali na evropsko prvenstvo. Zadnje kolo proti Latviji, moramo biti skoncentrirani, usmeriti vse sile v to, da tekmo dobimo. Mislim, da so fante dovolj izkušeni, da vsi skupaj vemo, kako to narediti in da bomo prikazali še eno dobro tekmo in zmagali. Na lestvici skupine 6 ima Slovenija 9 točk na 5 tekmah in je trdno na drugem mestu, vodijo Španci. Zadnje srečanje čaka Slovenijo 12. aprila, v Laškem bo igrala Latvija. Tremi pokalnimi, enim superpokalnim in dvema naslovoma državnega prvaka se Oplast uvršča med najboljše futsal zasedbe v slovenskem prostoru. Kobarici so prvič na državni prestol stopili leta 2010. V epskem finalu so premagali sosede iz Tolmina. Na trgu v Kobaridu se je zbralo, bom rekel, ne vem, 400-500 ljudi in proslavljali smo pač vso noč. Z naslovom prvaka pa so si prislužili tudi igranje med evropsko elito. V prvem krogu Lige prvakov jih je žreb na poti v Bratislavo, kjer so poleg domačega Slovmatika kot nasprotnike dobili še makedonski železarec in portugalski Sporting. Spomnim se, da smo šli z avtobusom gor, ena taka dolga pot je bila, ampak poznali smo nasprotnike, ampak ni, takrat še ni bilo nekih analiz, niso bile aktualne neke video analize, da boš vsega igralca poznal in tako naprej. Recimo za Sporting igral Kardinal, mi nismo vedeli, kdo je Kardinal, zdaj vemo, kdo je. Ne. Tako da smo šli pač probati se pokazati v najboljši luči. Prvi dvoboj je bil bržčas najpomembnejši, saj so potrebovali dober rezultat, drugače bi si zaprli možnosti za nadaljevanje. Gostitelji pa so imeli zavidljivo zasedbo. Kobarici na drugi strani so začeli brez strahu. Hitro so stresli prečko in nato še vratnico. V končnici prvega polčasa so zapretili tudi domači, tresil se je okvir vrat Talotija, ob odmoru pa je bilo nič proti nič. V prvih sekundah nadaljevanja pa je prav Soudat izkoristil napako in popeljal Oplast v prednost.
Dobrih 5 minut pred koncem so domači izenačili in ko se je zdelo, da se bo tekma končala z delitvijo točk, je Slovmatik zadel ob zvoku sirene. Ja, vedeli smo, da bo tista prva tekma kar že odločilna proti domačinu. Povedli smo, dobro smo igrali, vedeli smo, da je ta Slovmatik kar ena profesionalna ekipa. Pa smo dobili pa gol za 2-1, mislim, da skozi noge golmanu Talotiju, Italijanu v golu. Sploh pa se nam je to še potem kar doskrat zgodilo, da smo v zadnjih sekundah dobivali gole. Tako da tisto nas je čist preseklo. Naslednji na vrsti pa je bil Sporting. Portugalci so bili nesporni favoriti in so že v tretji minuti prišli do prednosti. V drugem polčasu pa je bil znova med strelci Soldat. Sportingu smo vedeli, da je to bomo težko kaj odnesli, ampak takrat je bil Zoran Tesko trener. Nekako smo se zmenili, da jih bomo čakali, če bi jih presirali gor, bi slej prej mi umrli. Igralci smo bili kar malo nervozni, smo kar hoteli gor in nam je potem tudi malo zmanjkalo časa, da bi, ali pa znanja, da bi karkoli naredili na tisti tekmi drugi. Kasnejši evropski prvaki so zmagali z rezultatom 2-1. Za zaključek turnirja pa je spored Oplastu na nasprotno stran postavil železarec. Ne eni ne drugi niso imeli več možnosti za napredovanje, a kljub temu bi bila zmaga Kobaricev pomembna v seštevku za slovenski koeficient. Nekako nastop bi lahko ocenili, da smo odigrali 3 dobre tekme, rezultat pa ni bil dober. Ne? Če pogledamo tisto prvo tekmo, tisto vse se je zalomilo na prvi tekmi, ampak neka izkušnja mogoče za naprej je pa bila. Ja. Oplastu se ni uspelo prebiti med 16 najboljših, a po črto je bila izkušnja pozitivna, saj so nenazadnje proti kasnejšemu finalistu Sportingu pokazali, da je slovenski futsal lahko konkurenčen tudi profesionalcem. V ženski futsal ligi imamo znana oba finalista. Pričakovano so to slovenske Gorice in igralke Celja. Brez večjih težav so prve s 3-0 premagale Sevnico, druge pa Košano. Naslov prvakin branijo sicer slovenske Gorice. Ob ponovnem zagonu druge lige smo videli prepričljivo zmago Meteorplasta proti Kiksu 4-0. Ekstrem in Benedikt slovenske Gorice sta remizirala s 3-3. Miklavš TBS-tim 24 pa je nasul kar 10 zadetkov svetu Sound MNK Proteus Postojna. Meteorplast je še neporažen, Ekstrem in Benedikt slovenske Gorice imata 10 točk. Pri 9 najdemo Miklavš TBS-tim 24, 4 ima Kiks, eno pa zasedba s Postojne. V prvi ligi pa se začenja končnica. Poglejmo si, kaj nam prinašajo prve tekme četrtfinala. Četrtfinale, ki ga nismo videli lani, se bo letos ponovil. Litija se bo srečala z Oplastom. Če so bili lani Litijani tik pred zaključkom rednega dela v polnem naletu in bi pošteno zagranili življenje Dobovcu, imajo letos nekaj več preglavic. Ekipa je kvalitetna, a bilo je vse preveč nihanj. Kakorkoli jim je vrnitev Gašperja Vrhovca dala več čvrstosti. Nanizali so 7 tekem brez poraza. Vojne obračuni z Oplastom pa so prava klasika slovenskega futsala. V zadnjih 10 letih sta se moštvi srečali v prvenstvu kar 44-krat.
Litija bo imela prednost domačega terena, kar še zdaleč ni zanemarljiv podatek. Kobarici so namreč v hramu slovenskega futsala zadnjič zmagali leta 2015, a takrat je bilo zelo preprečljivo s kar 5-0. S tremi točkami proti Dobrepolju je Opla srednji del sezone končal na 6. mestu, kar je najvišje v zadnjih 3 letih. Potem, ko se je iz Italije vrnil Nejc Kovačič, je postal vse bolj pomemben člen v igri Kobaricev. Na 6 tekmah je dosegel 5 zadetkov. Simbolično je vzel dres številko 27, ki jo je več let nosil kapetan Jaka Soldat. Na 2 tekmah v letošnji sezoni smo videli en remi in eno zmago Litije. Eni in drugi so izpolnili svoj cilj. Mlinša obstanek in uvrstitev v končnico, Dobovec pa primat, 54 točk na 18 tekmah. Aktualni državni prvaki letos niso imeli pravega konkurenta. Izjemno napadalno učinkovitost črno-belih so mlinše občutile na 2 medsebojnih tekmah. Ekipa iz Zagorja ob Savi je kar 22-krat pobrala žogo iz svoje mreže. Vedran Matošević je s 25 zadetki postal prvi strelec srednjega dela. Mlinše so imele izvrsten uvod v sezono, ko so si priigrale lepo število točk, ki jim je tudi ob slabšem drugem delu zagotovilo obstanek in četrtfinale. Na dolgi rok se je poznala odsotnost kapetana Janeza Dolinška. So pa zimsko okrepitvijo Maticom Lokovškom dobili strelsko raznolikost. In odprt udar, gol! Izenačenje! Dobovec se ne bi smel zanašati na rezultat zadnje tekme, ker so mlinše visoko izgubile s 5-0 proti Litiji. Saj so Ceglarjevi 4 gole prejeli v zadnjih 9 minutah. Takšnega padca koncentracije pa si proti Dobovcu ne bodo smeli več privoščiti. Kljub slabšemu začetku sezone, ki so mu botrovale spremembe v kadru, je Tomaš v primerjavi z lansko sezono zbral 4 točke več. Petelini so na zadnjih tekmah svojemu repertoarju dodali igro z vratarjem, ki bi lahko bila ključna v izločilnih bojih. Šitvarovci se na prvo tekmo podajajo brez pomoči Marota, ki še vedno ni odslužil kazni po rdečem kartonu. Za napredovanje bosta morala ekipo na svoje rame vzeti Klemenčič in Vindiš, ki je letos v življenjski strelski formi. Vindiš, prodira, vidi! Ohoho! V zadnjih 10 sezonah je Bronxle 2-krat zbral več točk kot letos, a v obeh primerih so imeli Primorci bistveno bolj izkušeno ekipo. V letošnji sezoni je trener Hrvatin štartal s pomlajeno zasedbo, v kateri je kar 8 igralcev rojenih leta 2000 ali kasneje. Med njimi je tudi Đurić, prvi strelec s 13 zadetki. Nadomestil je Nika Zajca, ki ne opravlja več zgolj vloge klasičnega strelca. Za obe ekipi bo prvič, da se srečata v končnici. Statistika je trenutno na strani Bronxa, ki je na zadnjih 6 medsebojnih tekmah 4-krat zmagal. Ko je na prvi tekmi sezone Siliko proti Ptuju vodil z 2-0 in 3-1, jih ni veliko mislilo, da bodo Ptujčani ne le prišli do preobrata in 3 točk, temveč tudi navdušili z dobro igro v nadaljevanju sezone. Trener Robert Grdović je sestavil pravo mešanico izkušenj in mladosti, kjer vsak posameznik natančno ve, kaj mora početi. Štirideset točk v rednem delu je hvale vreden izkupiček, a zdaj so apetiti narasli. Siliko pa je preveč nihal, da bi zbral kaj več kot 21 točk. Vrhunec sezone so dosegli zmago 7-1 proti Litiji. V nadaljevanju pa so bili vse preveč mlačni. Ko že mislimo, da so navrhniki odpravili stare napake, pa se te znova pojavijo. Kljub temu pa v končnico stopajo z optimizmom in zmago. Na zadnji tekmi rednega dela so namreč premagali Sevnico. Na Ptuju v prvenstvu še niso zmagali, imajo en poraz in en remi.
Vsi obračuni so na sporedu v petek, v četrtfinalu se igra na dve zmagi. V zaključku oddaje pa vas zapuščamo z našim izborom 10 najlepših golov rednega dela. Se vidimo! Stopil 106krat in zabil 44 golov, oziroma 41 golov. Krasna finta Čulca, krasna poteza.